dihanje in še. V tem poglavju bomo videli, kako se toplota obnaša v vodi, se naučili reševati manjše težave, odkrili, kaj pomeni lebdenje, kako se spreminja ter preučili nekaj fizioloških vidikov potapljanja in kako vplivajo na potapljače. Izguba toplote. Verjetno ste opazili, da po določenem času začnete v vodi čutiti mraz, čeprav se temperatura vode ni spremenila. Da bi razumeli, kaj se zgodi, moramo najprej razložiti pojem temperature in si ogledati njen odnos do toplote. Toplota je vrsta energije, temperatura pa je merilo, s katerim izmerimo količino toplote nekega bitja ali predmeta. Če postavimo skupaj hladen in topel predmet, bo toplejši začel postopoma oddajati toploto hladnemu, dokler se ne vzpostavi toplotno ravnovesje, kar pomeni, da imata oba predmeta isto temperaturo. Hitrost prenosa toplote je odvisna od termičnih lastnosti obeh predmetov. V našem primeru je toplejši predmet naše telo, hladnejši pa okolje, ki nas obdaja. Če je to okolje zrak, je prenos toplote skromen, saj zrak ujet v naših oblačilih ni dober prevodnik toplote. V vodi je absorpcija in prenos toplote veliko večji. Da bi ogreli dano prostornino vode za eno stopinjo, potrebujemo 4-krat več energije kot za segrevanje enake količine zraka. Prenos toplote v ogreti vodi od ene molekule do druge je 20 do 25-krat učinkovitejši kot v zraku. Tako se v vodi hitreje ohladimo kot na zraku pri enaki temperaturi, zato moramo kot potapljači zaradi omejevanja izgube telesne toplote nositi posebno opremo. Potapljaški kombinezoni in dodatki. Ponavadi izgubo telesne toplote zmanjšujemo tako, da z nošenjem obleke zapremo tanko plast zraka v bližino naše kože. Telo mora ogrevati le tanko plast ujetega zraka, dokler ne doseže temperaturnega ravnovesja. V vodi to ne deluje, saj je voda boljši toplotni prevodnik. Materiali, iz katerih so narejena naša oblačila, nas ne izolirajo pred okoljem, ki nas obdaja, tako jih voda premoči. Da bi se zaščitili pred izgubo toplote, potapljači uporabljajo potapljaške obleke oziroma kombinezone. Gre za oblačila, ki so izdelana iz posebnih materialov, ki so sposobni omejiti termično izgubljanje, disperzijo. Izolirni material v teh kombinezonih se imenuje neopren. To je sintetična pena, ki v svoji notranjosti ujame plast majhnih zračnih mehurčkov ali dušika. Ti plini so slabi prevodniki toplote, zato zelo zmanjšajo toplotno izmenjavo med plastmi vode v stiku s kožo in med plastjo ostale vode, ki nas obdaja. Debelejša kot je pena, večja je izolacija. Tip potapljaškega oblačila, ki ga uporabimo, in njegova debelina so odvisni od temperature vode in trajanja potopa. Kombinezoni potapljače ščitijo tudi pred praskami, odrgninami, pred živalmi, ki pičijo ali vas ožgejo, kot tudi pred sončnimi opeklinami pri plavanju na površju. Za toplejšo vodo, več kot 30 stopinj Celzija, bo zadostovala obleka iz tekstila. V večini primerov potapljači uporabljajo kombinezone iz likre, ker imajo to prednost, da so elastični. Če je temperatura vode med 28 in 30 stopinjami Celzija, nekateri radi zamenjajo kombinezon iz likre za obleke iz termoizolacijskih materialov, če je voda hladnejša od 28 stopinj Celzija, pa je potrebno uporabiti kombinezone oziroma potapljaške obleke iz neoprena. Če je temperatura vode med 25 in 28 stopinj Celzija, lahko uporabimo enodelni kombinezon debeline 3 mm. Izraz enodelni kombinezon uporabljamo zato, ker gre za obleko v enem kosu, ki pokrije celotno telo. Če je temperatura vode med 21 in 25 stopinj Celzija, postane skoraj da obvezna uporaba obleke debeline 5 mm. Tudi takšne najdemo v prodaji kot enodelne, vendar se potapljači pogosteje odločajo za dvodelne obleke. Sestavljena je iz enodelne obleke s šortijem oziroma kratkimi hlačami ali pa hlač s prišitim zgornjim delom in jopičem.
Ena izmed šibkih točk potapljaških oblek so zadrge, skozi katere hladna voda pronica v notranjost. Prav zato se potapljači, ki zadržujejo dih in so dlje časa v vodi, raje odločajo za tesno oprijemajoče obleke brez zadrg. Njihova pomanjkljivost je, da jih je veliko težje obleči. Če je temperatura vode med 16 do 17 in 21 stopinjami, uporabite kombinezon z vodotesno zadrgo. Te kombinezone imenujemo polsuhi, izdelani pa so iz neoprenske pene debeline 6 do 7 mm. Za še nižje temperature vode so primernejši vodotesni kombinezoni, ki ne prepuščajo vode. Izolacijsko dejavnost opravlja ujeti zrak in oblačila, ki jih nosimo pod kombinezonom. Ti kombinezoni morajo biti opremljeni s posebnim napihovalnim sistemom, s katerim vanjo dovajamo zrak. Najboljši kriterij za dober izbor te obleke je, da je oprijet, vendar ne tesen. Po potrebi tudi roke in stopala zaščitimo z neoprenskimi rokavicami in škorenčki. Kapuca za zaščito glave je lahko samostojna ali del kombinezona. Pomembno je, da se kapuca glave oprijema, vendar ne sme preveč stisniti vratu, kajti to lahko povzroči vrtoglavico ali občutek dušenja. Predvsem je nevarno to, da lahko povzroči napačno občutenje krvnega pritiska. To zmede naravne receptorje v vratni utripalnici, kar lahko privede do kolapsa. Termična neuravnovešenost. Kljub potapljaškemu kombinezonu v vodi izgubljate toploto. Eden prvih simptomov hladu je drhtenje. Tega nikoli ne ignorirajte, kajti toplota se v vodi izgublja veliko hitreje. Drhtenje je jasen znak, da morate takoj iz vode se ogreti, posušiti, se preobleči v topla oblačila in piti tople tekočine brez alkohola ali kofeina. Lahko se pojavi tudi nasproten problem. Kombinezon ohrani izolacijske lastnosti tudi na zraku. Če kombinezon nosite tudi na soncu, lahko hitro pride do pregrevanja telesa, kar pripelje do vročinske izčrpanosti ali celo sončarice. Da se ohladite, skočite v vodo ali izmočite kombinezon. Da preprečite termično neravnovesje, ne ignorirajte opozorilnih znakov vašega telesa. Lebdenje. Če skočite v vodo v plavalnem kombinezonu, boste ugotovili, da je z njim veliko lažje lebdeti kot le s kopalkami. Poskušajmo ugotoviti, zakaj je tako. Vsaka snov ima določeno gostoto, v primerjavi z vodo lahko ima višjo ali nižjo gostoto. Na podlagi tega dejstva ločimo različna stanja lebdenja. Naredimo praktičen preizkus tako, da v vodo potopimo plastenko polno zraka. Plastenka bo splavala na površje. Pravimo, da ima pozitivno plovnost. Če isto plastenko napolnimo s peskom in jo potopimo v vodo, se bo potopila. Lahko rečemo, da ima negativno plovnost. Če isto plastenko napolnimo z vodo, bo ostala na približno istem mestu, kamor jo potopimo. Potemtakem ima nevtralno plovnost. Ta pojav je izmeril Arhimed. Vsak v vodo potopljen predmet prejme vzgonsko silo proti vrhu. Ta sila je enaka teži tekočine, ki jo je telo izpodrinilo. Ko nek predmet potopimo v vodo, izpodrine določeno količino tekočine. Poskušajmo primerjati težo predmeta s težo prostornino vode, ki jo je izpodrinil. Če predmet lažji kot izpodrinjena količina vode, bo razlika med vzgonom in težo predmeta povzročila, da bo predmet plaval. Če je predmet težji kot količina vode, ki jo izpodrine, bo razlika med težo in vzgonsko silo povzročila, da se predmet potopi. Če je približno enako težak kot količina izpodrinjene vode, bo predmet imel nevtralno plovnost. Zdaj veste, zakaj lažje lebdite na vodi, ko nosite potapljaški kombinezon. V neoprenski peni je ujetih na tisoče drobnih mehurčkov, lažjih od vode, zato bolj lebdite. Vendar so ti plinski mehurčki stisljivi. Pri spuščanju v globino se pritisk poveča, tako da se prostornina mehurčkov zmanjša. Tako se zmanjša količina vode, ki jo kombinezon izpodrine. Posledično se zmanjša tudi plovnost kombinezona. Če se poskusite spustiti pod vodno površino samo v kombinezonu, boste odkrili, da imate pozitivno plovnost v vseh globinah. Da bi se pod vodo lahko potapljali brez večjega napora, morate nositi uteži.
sistem obtežitve. Oglejmo si še ta pomemben del naše potapljaške opreme. Tradicionalni sistem obtežitve je sestavljen iz najlonskega pasu s kovinsko ali plastično zaponko. Zaponka naj ima sistem hitrega odpenjanja, kar pomeni, da pri odpenjanju lahko uporabimo le eno roko. Na pas lahko namestimo svinčene uteži različnih velikosti in oblik. Da bi preprečili drsenje, jih na pas blokiramo z utežno sponko. Če teh sponk nimate, uporabite nekaj preprostih trikov. Vaš inštruktor vas bo naučil pravilne namestitve obtežitve. Pomembno je, da se zaponka zmeraj nahaja na levi strani in da takrat, ko smo pas zaprli, prosti konec ni predolg ali prekratek. To zagotavlja, da v nujnem primeru lahko kdorkoli odpre pas. Ko nameščate pas z utežmi, ne pozabite vedno držati konca brez zaponke, da preprečite morebiten zdrs uteži. Obstaja več različnih vrst sistemov nameščanja uteži. V nekaterih primerih je sistem obtežitve integriran z drugimi deli naše potapljaške opreme. Ni toliko pomembno, kakšen tip uteži boste uporabili, temveč da vedno uporabljate pas s sistemom poenostavljenega odpenjanja. Dihanje. Preučimo še nekaj fizioloških vidikov človeškega telesa. Obstaja plin, brez katerega naš metabolizem ne bi deloval. To je kisik. Kisik v celice dovajajo naši dihalni in obtočilni organi, med katerimi sta najpomembnejša pljuča in srce. Srce je črpalka, ki po našem telesu potiska kri, ki teče po mreži krvnih žil. Srčni utrip je zaporedje krčenja in raztezanja srčnih prekatov. Zahvaljujoč tej mišici in sistemu obtočil, kri s pomočjo srčne črpalke kroži v dveh smereh. Kri iz srca teče v arterije, ki se razcepijo v sekundarne žile, te pa se cepijo še naprej. Dokler ne postanejo mikroskopsko majhne žile oziroma kapilare. Stene teh kapilar so tako tanke, da skozi njih kisik lahko prehaja v celice. Celice v kri oddajajo ogljikov dioksid, ki je odpadni proizvod metabolizma. Iz ven srce prečrpa kri, ki je oddala kisik in jo pošlje skozi pljučno arterijo pljuča, kjer se ogljikov dioksid zamenja s kisikom. Kri, obogatena s kisikom, se vrne v srce skozi pljučne vene in se potem znova pošlje po arterijah. Pljuča se sestojijo iz drobnih mešičkov ali alveol, kjer je vdihnjen zrak ločen od krvi samo skozi njihove stene, ki so tako tanke, da dopuščajo zamenjavo plinov. Skozi te stene kri odda molekule ogljikovega dioksida in se obogati z molekulami kisika. Ta izmenjava plinov je ključnega pomena za naš obstoj. Za učinkovit prenos kisika s krvjo skrbi hemoglobin, na katerega se kisik veže v pljučih in se nato odda v celice. Ta neverjeten sistem pa ne bi deloval, če ne bi z dihanjem nenehno obnavljali zraka v pljučih. Zadihanost, hiperventilacija in hipoksija. Pravilno dihanje je pomembno, včasih pa lahko začutimo, da nam primanjkuje zraka in večkrat zaporedoma vdihnemo hitro, plitvo in nehote. Poskušajmo ugotoviti, zakaj. Ko dihamo normalno, uporabljamo minimalno prostornino naših pljuč, le okoli pol litra njihove celotne prostornine, ki se giblje od 5 do 8 litrov. Preden vdihnjen zrak prispe v pljuča, potuje skozi vrsto trdnih vodov, nos, usta, nosna votlina, grlo, slapnik, bronhiji, kjer ne prihaja do izmenjave plinov in jih zato imenujemo mrtvi prostori. Njihova skupna prostornina znese približno od 0,15 do 0,20 litra. Ob vsakem dihu je zrak, ki prvi prispe do pljuč tisti, ki smo ga vdihnili pred tem in je ostal v mrtvih prostorih, kar ne izboljšuje kakovosti kisika v pljučih.
Globoko dihanje pa izboljša dihalno izdatnost, saj poveča prostornino s kisikom bogatega zraka, ki ga vnesemo z vsakim vdihom. Kljub temu, da naše telo porablja kisik, je glavna spodbuda dihanja aktivirana s količino ogljikovega dioksida, ki je prisotna v krvi. Če dihanje plitvo, vnašamo v telo premalo kisika, zato v krvi ostaja preveč ogljikovega dioksida, kar telo sili k hitrejšemu dihanju. Na ta način se ustvari začarani krog, ki vas sili dihati hitreje in plitvo, to pa povzroča občutek nekakšnega stradanja zraka, temu rečemo zadihanost. Da premagamo to težavo, moramo prekiniti aktivnost, zaradi katere smo zasopli, globoko dihati in poskušati izdihniti čim več zraka, ki se nahaja v naših pljučih. To pripomore k izločanju odvečnega ogljikovega dioksida in vdihniti večjo količino kisika. Globoko dihanje s podaljšanim izdihovanjem, s katerim premagamo zadihanost, je podobno vajam, ki jih delajo rekorderji v potapljanju z zadrževanjem zraka pred potopom. Vendar je namen njihovih vaj drugačen. V obeh primerih globlje dihamo zato, da bi znižali raven ogljikovega dioksida v krvi. V primeru zadihanosti to počnemo zato, da bi raven znova znižali na normalno. Pri hiperventilaciji, kar je strokovni izraz za to dihalno metodo, prosti potapljači poskušajo raven znižati pod normalno, tako da bi se čim dlje izognili spodbujanju dihanja. V nasprotju z vašimi morebitnimi pričakovanji, hiperventilacija ravni kisika v pljučih ali kisiku ne zvišuje prekomerno. Hiperventilacija torej ne poviša ravni razpoložljivega kisika, ampak le zavira spodbujanje dihanja. Podaljšana hiperventilacija je zato lahko nevarna, saj se lahko raven kisika preveč zniža, še preden raven ogljikovega dioksida spodbudi potapljača k dihanju med potapljanjem v apneji. Če je raven kisika v telesu preniska, lahko omedlimo ali se onesvestimo, kar je v vodi lahko izjemno nevarno. Ta vrsta omedlevice se navadno pojavi zaradi padajočega pritiska v zadnjih nekaj metrih plavanja proti površju. Najboljši in najlažji način podaljšanja prostega potapljanja je počasno premikanje pod vodo in notranja sprostitev. Najvarnejši način potapljanja pa je uporaba tako imenovanega partnerskega sistema. Vsak potapljač se izmenično potaplja in medtem ko je eden v vodi, ga drugi nadzira in je pripravljen na morebitno posredovanje. Seveda potopi ne smejo biti nižji od globine, ki jo lahko zlahka doseže vsak od potapljačev. Teh nekaj preprostih pravil naredi prosto potapljanje varnejše in zabavnejše. V naslednjem poglavju se boste seznanili s tem, kako vzamemo seboj pod vodo zrak, potreben za dihanje in pripomočke, ki olajšajo njegovo uporabo. Nasvidenje naslednjič.